nacija, po Euroviziji vas je kar težko ujeti doma na sončni strani Alp, pa vendarle Stožico so pred vrati. Kako zelo se veselite oziroma se veselite tega koncerta? Ja, jaz bi rekel, da če smo se Eurosonga zelo, ne, se tega zelo. Kaj vse obljubljate ob zadnjem singlu, ste med drugim dejali na sončni strani Londona, da naj vsi ob tem singlu zakričijo. Se bo v Stožicah kričalo. Ja, verjamemo, da bodo Stožice do zdaj najglasneje zakričale, ne. Jaz potihem upam, da bomo zelo blizu svetovnega rekorda. Ja, se res. Koliko pa je svetovni rekord? 131 in nekaj decibelov, kar je drugač, kar je več kot 1 decibel čez prag bolečine za ušesa drugače. Tako da priporočamo tudi ljudem, da ko kričijo, si zanušijo ušesa. Ampak za primerjavo, najglasnejši Scream je bil zdaj z 800 ljudmi, kaj? 127,3 decibela, kar je kar veliko. Tam bo več kot 12krat več ljudi, če bojo toliko zagreti kot Finci. Ravno to se misli vprašati, kako zagreto je skandinavsko občinstvo. Ponavadi pravijo, da so hladni, ampak kako slišim, so bili na odrih oziroma pod odrom zelo vročekrvni. Naša izkušnja je, da so zelo topli, ne samo kot publika, ampak tudi kot ljudje, ki smo jih pač imeli priložnost poznati pred koncertom, ko so nas pač odkrili in obkrožili, ali kako bi rekel temu. Ne res, tako Norvežani kot Švedi kot Finci na tej turi so bili 1000% predani temu, kar se je dogajalo na odru, kar smo tudi mi zelo čutili, ne? In smo jim lahko z enako mero tudi vrnili. Kako recimo tujci doživljajo oziroma spremljajo slovensko glasbo, jo poznajo? Ostalo slovensko glasbo. In seveda tudi vas, a ne? Ja, nas kar poznajo. Pač te, ki pridejo na koncert, moram reči, da ogromnega časa morajo oni predati poslušanju in učenju tekstov, zato da jih lahko pač pojejo nazaj. Prav, jaz ne znam povedati, koliko si vsakič presenečen, ker res pač pojejo slovenske tekste, ne, tako bizarno, ampak... Sploh, ker slovenščina ni lahka, ne? Niti mal ni lahka, ne, ampak... Zanimivo je, koliko lepo izgovorjavo imajo. Krasno izgovorjavo. To je tako. Tako da ja, mi ponovadi kar tako zelo tudi nakažemo, da jim kapo dol dajemo za to. Ampak, če se ne motim, Stožice ne bodo zadnja postaja, gre se potem tudi malce nižje? Stožice absolutno niso zadnja postaja, pravzaprav smo ravno čez pol poti za tole polletje. Po Stožicah se odpravljamo še na Hrvaško, v Srbijo, na Poljsko, Litvo, Češko, Nizozemsko, Nemčijo, Španijo. Po mojem si naštel vse. Po mojem sem naštel. Arkadijo, kaj spite doma? Zelo malo. Kako pa potem skrbite za vso kondicijo? Namreč tudi ta je pomembna, ne? Vsi glasbeniki pravijo, da za dober nastop rabiš ogromno priprav v ozadju, ne? Je dober tandem ste zbrali, ne? Ker midva skupaj telovadva. Skupaj telovadva, hodva v hribe. Tako. Vse delate skupaj? Mislim, vse ne, ampak te fizične priprave so si pa zdaj kar nekako zadala kot dvojec. Tudi lažje je, ker če se njemu ne da, ga jaz mogoče malo spodbodem, če se meni ne da, kar je večkrat, me pa on spodbode. Preostali člani pa niso ljubosumni glede tega, ne? Ne, se so vsi dobili vabilo. Vsi so dobili vabilo, noben se pa ni tako aktivno odzval, kot so midva, mogoče mislim, da se bojo. Kaj pa Sunny Side of London, novi single? Ja, Sunny Side of London je prvo opravil svoj ognjeni krst na terenu, ker preden je izšel, smo ga že izvajali na vseh 6 koncertih na nordijski turi. Odziv je bil fenomenalen, ogromen ljudi je potovali iz enega koncerta na drugega, tako da so na drugem ali pa tretjem že znali tudi pet zraven, ne. Tokrat jim je bilo malo lažje, ker je pač v angleščini. Kaj ne rečem, no, posluša se ga zelo veliko, na pretočnih platformah ima za nas daleč največ poslušan v pač zadanem času, ne. Tako da ja. Kaj pa Eurovizijski Carpe Diem, ta pa še vedno ožga v tujini? Absolutno. To je načeloma vrhunec vsega našega koncerta, še vedno. Ja, mislim, zelo zanimivo je videti, kako je res
2 minuti in 43 sekund, ali koliko traja Carpe Diem, uspeli prepričati lepo maso ljudi, da ne samo, da pridejo na koncert, ampak da dejansko posvetijo ogromnega časa, da se naučijo prejšnji katalog in da pojejo in da uživajo tam, tako da wow. Ampak kot skupina ste tudi vi prepričali, namreč še noben evrovizijski predstavnik ni imel toliko koncertov kot vi po Euroviziji. Je dejansko torej Eurovizija vam odprla vrata? Absolutno. Definitivno. Mi smo naredili vse, kar je v naši moči, da čim večje število ljudi spodbudimo k temu, da pridejo pogledat, kaj za vraga se dogaja, ne? In nam je pač uspel. In za konec, kaj za vraga se bo dogajalo v Stožičah, če zaključimo tale naš prijeten pogovor? Naš največji headlining solo koncert do zdaj, najbolj dodelan šov do zdaj. Definitivno. Pa v bistvu en tak, boste videli zakaj, ampak tudi sentimentalno, zelo, kako bi rekel, full circle, zaključen krog, trenutek vsega, kar se dogaja. Ne? Skratka, zgodba s celoto. Ja. Se vidimo v petek? Ja, se vidimo v petek v Stožicah.